Danes so po morskem dnevniku, Bobri ponovno aktivni. Dan fucala v Pomorju. Dobili bomo novo krožišče. Mura predstavila prvo okrepitev. Vreme, jutri bo oblačno z občasnimi padavinami. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Več kot dvesto let je v naših krajih ni bilo Bobrov, a tudi to se spremenja. Bobri so k nam prišli iz Hrvaške, kjer so jih ponovno naselili. Podrta drevesa, predvsem ob reki Muri in reki Ščavnici, so posledica njihovega globanja. Bobri so na naših tleh dolgo časa veljali za izumrlo vrsto. V Sloveniji so jih ponovno opazili konec minulega tisočletja. Bober je v preteklosti na slovenskem kot veljal za izumrlo živalsko vrsto, zadnji podatki so iz 18. stoletja, zdaj podravlja. Po tem letu je bil tako rekoč neprisoten na slovenskih tleh vse do konca prejšnjega tisočletja, ko so ga naselili na Hrvaškem, obreki, na reki Savi in na reki Dravi in se potem. Naseljeval oziroma začel širiti proti Gornemu toku, pri nas je po Murju, torej v Rejku Muro. Nekateri sodelovanje bo pravzaprav opazili že pred leti, a se jim takrat niti sanjalo, ni, da gre za to zaščiteno vrsto. Pred mogoče 6-7 leti sem prišel primcem in sem si mislil, kdo se zdaj to v špilju z nožem in je obrazoval drevje. Sam je samljen, da bi lahko bil Bobr, še tisto kratko, pa smo tudi pomenili, da je bilo če daljnje več tega, pa smo ugotovili, da so Bobreni. Prisotnost Bobra se veliko krat povezuje z bolj čisto vodo. Poleg Bobra se v naš prostor vrača tudi Vidra. E, namreč zgodilo se je, da se je kakovost naših vod v zadnjih desetletjih bistveno izboljšala. E, nekako to se opada torej z prisotnostjo in pa s prihodom Bobra v naš prostor. Morda tudi vidre, kot ene druge plenilske vrste, ki se tudi uspešno širi. Različno, ki je nekoč tudi veljala za manj prisotno, je celo izumrlo in se je spet razširil nazaj v naš prostor. Ribiči pa ugotavljajo, da naj bi bilo zaradi prisotnosti Bobra v reki Mori manj rib. Ja, pa malo problem. Zleda, da zaradi Bobra v Mori imamo manj rib, muri, ki jih mogoče odvajo ne da bi jedle, pa malo mogoče tem. Vlastnikom pa cel delajo škode, ker jim pridružujejo drevje ne, za svoje prehranevanje. Bober si ter škodo ne povzroča samo na drevju. Bober, kot zavarovana živalska vrsta, lahko povzroča škodo na gozdnem drevju in tudi na kmetijskih kulturah. Na gozdnem drevju z zaglodanjem in pridiranjem drevja, ponavadi v vodotok oziroma v strugo, v reke. Jezera, na kmetijskih kulturah, pa predvsem na kulturi koruze, ki so v neposredni bližini njegovih bivališč, torej ob teh vodotokih, oziroma brežinah, kjer Bober živi. Prijav škode za zdaj ni veliko. Škoda, ki jo povzročajo Bobri, je po dosedanih podatkih v nekaj manjšem obsegu. Na letnem nivoju je v našem pomorsko območju cirka 5-10 prijav. Strokovnjaki predvidevajo, da se bo bobr pri nas razmnoževal in širil naprej, kljub temu pa regulacije populacije ne gre pričakovati, vsaj še nekaj časa ne. Kar se pa lova, oziroma morebitnih uravnavanj številčnosti populacije Bobra, tiče, pa ocenjujem, da v enih prihodnih, cirka vsaj desetih ali več letih, zagotovo še lova na Bobra na slovenskem nebu. Omeniti velja, da je škoda, ki jo povzroči Bobr, precej manjša od koristi, ki jo prinaša okolju. Bobri namreč s svojim delovanjem ustvarjajo habitat, ki je ugoden tudi za številne druge živalske vrste. V soboto bo v Murski soboto potekal dan fucela v Pomorju. Konec meseca se bo v Sloveniji začelo tudi evropsko prvenstvo v dvoranskem nogometu. Več o samem dogodku nam bo povedal organizator Daniel Šafar. Daniel, lepo pozdravljen. Torej, kaj točno nas čaka v soboto? Ja, v soboto nas čaka pester športen, zanimiv športen dogodek, kot ste sami dejali. 30. januarja bo v Sloveniji potekalo Evropsko prvenstvo v futbalu in prav namen promocije in pa širitve tega športa je naš cilj za soboto. Koliko, koliko ekip je ekip prijavljenih za turnir, ki se bo odvijal v soboto? Ja, v soboto se bo odvijal med drugim tudi turnir, res je, prijavljenih je osem ekip, mesta so žal že zasedena, namreč tudi časovno smo omejeni. Včeraj smo že upravili žreb z ekipami, predtem pa nas seveda še čaka zanimiv program promocije Evropskega prvenstva, ki ga pripravlja nogometna zveza Slovenije, potem pa še seveda dve tekmi. Povejva torej, kje bo to turnir potekal, od kdaj naprej, kdo vse bo nastopil. Pripravljate tudi neke ekshibicijske tekme. Tako je. Začnemo vse skupaj ob 9. takrat se začne promocija Evropskega prvenstva, potem ob 11. bo potekala prijateljska tekma med ekipama UF15, Meteorplast in Nash Mura. Potem pa bo zanimiva tekma med vodstvom Nogometne zveze Slovenije in pa ekipo Prespo Murje. Eh, nagrade, kakšne so kaj nagrade za? Tiste, ki bodo nastopili na turnirju. Ja, za tiste, ki bodo nastopili v prijateljskih tekmah, eh, imamo samo, če rečemo tako, priročne nagrade, medtem ko za zmagovalce, oziroma za prve tri, tiste, ki bodo osvojili prva tri mesta v našem futbalsku turnirju, pa imamo pripravljene tako pokale, kot za zmagovalce, prehodni pokal. In pa seveda še tudi za vsako, prvo, drugo in tretjo ekipo po deset stopnic, da si bodo lahko fanti ogledali. Tekmo, ki jo bo odigrala Slovenija na Evropskem prvenstvu. Lepe nagrade, torej, pa povejo še, kakšen pa je delež Nogometne zveze Slovenije. Nogometna zveza Slovenije je zelo aktivno pristopila k organizaciji tega dogodka, tako nas je podprla oglaševalsko, kakor tudi pri sami organizaciji in izvedbi. Prevzeli so del programa, prišli bodo podpredsedniki Nogometne zveze Slovenije, odigrali bodo prijateljsko nogometno tekmo, kot smo prej omenila, tako da res najlepša hvala Nogometni zvezi Slovenije, Z nami sodeluje. Zdaj, ko so že pri Evropskem prvenstvu, pa povejva za konec, tu na poved, kaj misliš, kje bodo končali slovenski futsalisti, če bi ti tako dajali. Če se ozrejamo na to, da bodo ekipe res močne, si res ne upam napovedati točnega rezultata, ampak res navijam in pričakujem, tako kot vsi v našem družbo, da bodo zasedli enega izmed prvih treh mest. Daniel, hvala za obisko našem studiu in veliko sreče z dogodkom v soboto. Hvala lepa. Murska sobota je v zadnjem času dobila kar nekaj novih krožišč, nekatera pa so še vedno v nastajanju oziroma v fazi načrtovanja. Eno takšnih bo v prihodnje na križišču Gregorčičeve ulice in ulice Stane Tarozmana. Kot kaže, so dnevi šteti še eni problematični točki v mestu. Za veliko spremembo je sicer konec leta 2016 poskrbelo novo krožišče v strogem središču Murske sobote, lani pa smo dočakali še krožni promet na Lendavski ulici Privage. Dve križišči bomo kmalo dobili tudi v okviru izgradnje južne obvoznice in sicer na Panoonski ter Bakovski ulici, medtem ko je za prihodnje leto bila napovedana še preureditev nevarnega križišča pri splošni bolnišnici Murska sobota. Vendar pa se je zdelo, da bo ena najbolj problematičnih točk v mestu spregledana. Gre za križišče Gregorčičeve ulice in ulice Stalneta Rozmana, torej križišče ob centru za starejše Murska sobota. Policisti policijske oprave Murska sobota so namreč v obdobju od leta 2014 do 2017 v tem križišču obravnavali kar 25 prometnih nesreč. V praksi to pomeni, da je na tej točki počilo približno vsak pol drugi mesec. Kot pojasnjuje na mestni občini Murska sobota, je v križišču Gregorčičeve ulice in ulice Staneta Rozmana predvidena gradnja mini rondoja na dvignjenem platoju. Upamo lahko torej, da se bo prometna varnost v tem delu mesta z novo pridobitvijo čimprej izboljšala. Na Fazaneriji so včeraj predstavili prvo okrepitev pred nadaljevanjem prvenstva. V Črnobelen bo se igral Luka Šušnjara, ki je v dresu celja proti Muri v Pokalu zabil kar dva zadetka. Navijači Mure so včeraj dočakali prvo okrepitev pred spomladanskim delom prvenstva. V Mursko soboto se namreč seli ofenzivni vezist Luka Šušnjera, ki je na zadnje branil barve celja. 20-letni Šušnjera je kot mladinec dve leti preživel pri italijanski Atalanti, kamor je bil posojen strani Domžal. Navijači Črno-Belik so ga letos lahko videli na delo v četrtfinalu Pokala, ko so se muraši pomerili s celjani. Šušnjera je bil na obeh tekmah eden najbolj vidnih igralcev, na tekmi v celju pa je dvakrat tudi zatresel mrežo Mure. To pa ni edina novica izkopališke 45. Vodstvo kluba namreč resno računajo na domače fante, z Muro so namreč profesionalne pogodbe podpisali dejan Kurbus, Nino Kauter in Klemen Puck. Omeniti velja, da je Črnobele zapustil Niko Kisilak, ki bo kot posojen igralec branil barve Tretje ligaša Tromejnika. Na soboto Info poročajo spletni kraj identitete ravnatelja ene od pomorskih osnovnih šol. Več na soboto info.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo oblačno, predvsem v vzhodnih krajih, bo občasno rahlo deževalo. Meja sneženja bo na okoli 500 metri nadmorske višine, več v vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 10 stopinj Celzija. O povdne ste v okrepnem parku Goričko namerili 3 stopinje, v morski soboti radenci in lendavi pa 5 stopinj. Jutri bo oblačno, predvsem v vzhodnih krajih, bo občasno rahlo deževalo. Meja sneženja bo na to koli 500 metri nadmorske višine. Na primorskem bo oblačnosti manj, pihala bo šipka do zmerna burja. Najnižje jutrene temperature v severovzhodni Sloveniji bodo v morski soboti in mareboru med 3 in 4 stopinjami, dnevne pa med 6 in 7. V soboto in nedeljo bo oblačno, predvsem v srednjih in vzhodnih krajih bodo občasno manjše padavine, v nižinah bo v soboto rahlo deževalo, v nedeljo pa rahlo snežilo. Na primorskem bo pihala šibka, dozmerna burja, ki bo v nedeljo postopno ponehala. Tam bodo tudi obdobja sončnega vremena. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 5 do plus 4, dnevne pa od 1 do 4 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomorskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in na spidanje do jutri.